dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sledi resnice. Lepo je, ko se imamo radi, lepo je, ko se ljubezen konzumira, ko se dogajajo stvari iz ljubezni. Tudi v naravi, čeprav je en gospod, ki me je poklical tukaj iz okolice Maribora, ki ima en tak kos zemlje na, kot pravi, priročnem mestu, trdi, da temu ravno ni tako, da te pol ure zna biti tudi precejšnja težava. Dobar dan. Dobar dan. Čujte, niso dovolj gobe, da ti vse razkopajo pa vse uničijo. Niso dovolj kostanje, da jih glih jaz imam tu, da se tepejo za njih. Zdaj pa še to. Pa kaj pravite pol ure? Kaj pol ure? Pol ure, cela malca. To pride, vlije, zasvinja pa gre. Se to dopoldne že hodijo. Med malco. To si tam namigne, da v pisarni zgleda hop, hop, hop. Grema mi dva, ne vem kam, na golaš, aha. Pa že lepo zadi ostane. Čujte, en za samo ne pospravi. En. Mene pa baba ne pusti, da bi šel tja, pa sed ti jaz ne bi gledal. Tak ima to vse zarešeno, po kluku bi z vilami. Pa je, nije svoje zemlje, te pa si sobo zami, mamo ti vidim. Pol pa puše, vse tu tam veš, veta kaj meni vse peži prinesa. Pa se tu se ti gabi, razumeš, se zdaj večno jaz pesa ne, moram tu v ribniku kupat. Se te tudi nijem cajta, ne? Pa mu lape prati, se te zdaj pes ne, ti pustil, da mu zube opereš, kaj to vse prinesa. Pa to vse pustijo, čuj, vse to pustijo. Čujte, večja križ, da je bolj se šge, to so ko zajci. To je taka gužva, to že imam vse zvuđeno, no, jaz ko les pravljam, nijam tako, mam za to. In eni nisti štatl, no. A to ne moš vedeti. Pa res pravite, ne obstaja način, da bi to rešili. Je, obstaja, da se za drevo skrijem. Samo pač mi baba pravi, gled, te pa nič neš delo, boš samo tam za drevo čako pa gledo, pa zijo, pa se meni ni do zijanja. Veš kaj ti hoče, znači, da samo red narejo. Vse sem policijo klica. Pa so prišli, pa so rekli, čute, to se mi težko rešimo. Sem rekel, se pa da imate vzorce tu. Kaj nijam mi to te analize? Pa so oni rekli, a to mi delamo, ko je delik, sem rekel, kaj pa te to je. Te smo se že malo sem, pa ja tam vlačili, bolj pa še policaj rekel, tu je bil z lokalne postaje, rekel, pa dajte si malo spuca, kako imate tu. Sem rekel, pa mamo, ti vidim, pa kaj ti si plesal, kaj pa se za to te kličem. Kam zdaj puca tu, to do svinerijo. Ja za samo spučem. A vi tudi hodite sem? Butl, doma ti pravim, da spučem. Tak ne bojo vsi. Na stanu bi mogli tablja not naredi, razumeš? Ali pa rampo pa kasirat, pa da pubeca tu tak nima službe postavim, pa ne vem, do pa ure, 7 euro, tak brez veze, 7 euro generalno, tak več ko pa ure meni. Ne vem, kako lago vozijo. Ker to ne vem, meni 3 minute bočno tu not ga tiši, bolj pa tak 3 minute fertik, kam? Te brez veze si not zavijo. Dajte na glavni spumpa, pa fertik, jaz ne vem, kad ne potrebno, pa men svinja. Pa da ne možeš vrečko svija dat, pa bolj tam v koš, no jaz tudi ne vem. Aha, vidi, men auto, ravno zdaj pripelje tu, glede. Ja, evo, kam? Pardon, kaj tu za Zagreb? Za Zagreb, kaj si kamela? Kamela, jasne. Kaj pa te imaš grbo v hlačah? Pa mamo ti vidim, pospravi za sabo, drugič. Ne, službeno, grem v Zagreb. Pospravi robčke, pa vse skup za sabo ti pravim, zadnji sem te upozoril. Kaj je? Nice grem jaz, hvala ajde, lepa. Ajde, to razveš, ne pa se biti resnica, ni prednica. Pa vendar marsikomu smrdi. We gonna ride